Poučevanje v neformalnem izobraževanju je moj način življenja. Najlepše pri mojem delu pa je delo z ljudmi, ki prihajajo z najrazličnejših okolij, vsak svojo zgodbo, svojimi vedenji in izkušnjami. In razvila je še posebno ljubezen do dela z ranljivimi ciljnimi skupinami, kjer vedno znova udeležencem poudarja in potrjuje, kako pomembno je učenje preko celega življenja. Tudi smo varovali, pol smo tudi se pogovarjali. In moj glavni cilj je ta, da bi ljudje, ki bi določena vedenja na določenem področju dobili, lahko ta vedenja uporabili tudi v konkretnem življenju. Mirjana zelo zna dvigati samozavest in brskati iz nas tisto, kar se globoko skriva. Tako daleč nas je pripeljala s tem znanjem, z vsem, da smo izdali 5 brošuric, kar smo na ne zelo ponosni. Smo pisali zgodbice, ker človek bi mislil, da nisi več sposoben dati na papir, zgodb. Jaz smo enkrat bi mogli jeti na morje, nisem šla, zato da ne bom njenega predavanja zamudila. No, lejte, jaz sem naučil toliko, da samo če bi Mirjana katerkoli krožek imela, jaz vem, da bi bil za, da grem. Vikende, kadar je le možno, izkoristim za pohode v naravo. Je bila glih ideja profesor Debelakove, da bi predstavili vseh, ne samo da bi napisali, ampak v oblikah pisave, ki jih pač uporabljajo slepi in pa slabovidni. Ja, kako bomo zdaj pisali? Mi nismo nikoli pisali. Pa nam je ratov, čudovit zvezek je ratov, glasilo. In zelo smo bili ponosni na njega. Izredno hitro smo se res prilagodili, spoznali en drugega. In tudi ona je izredno hitro dojela pač tudi naše potrebe, želje pri njenih predavanjih. Se je to res dalo čutiti. Ona me je podujala in tudi sem bolj lahko napisal eno pesem ti čas ali dve. Isto sonce je tudi nas budilo, pesem radosti v mladost vrnilo. To je vse. Ja, sej, a veste, človek ima neverjetno veliko darov, na vse zadnje, a pa talentov, ni? Samo nekako jih ne znamo niti sami opaziti in zato so tako pomembni mentori, da te opogumijo, da pokažeš tisto, kar pa nekje pa le imaš, ne? Na vsak način jim pa hočem pokazati in dokazati, da ima vsak izmed nas v sebi neke potencijale in ko jih mi prepoznamo, smo potem tudi uspešni. Prišla je k nam, ker smo se počutili tako majčkeno zapostavljene, kmečke žene, majhen odrinjen folk smo mi. Cel kup dela imaš, cel kup skrbi, denarja nikoli, sploh kmetice. In da je prišla k nam, meni je bilo to res eno veliko darilo. Predvsem te osnovne veščine komunikacije, pa tudi Mirjana je prilagodila v bistvu našim zanimanjem teme. In je bil tudi del tega, kako premagati tremo, bilo je za pevski zbor, kako nastopati, kako spoznati, naprimer, tudi sogovornika, kakšen je, a iskren, te gleda v oči. Nam je povedala o javnem nastopanju, ker smo tudi tle kar take kmečke žene, imamo kakšno tako funkcijo in je bilo to kar fajn. Na kmetah se samo dela, pa dela. In pa je, naprimer, kad človek vidi, da je še v eni drugi stvari dober. In se mi zdi, da to ti res daje en tak notranje zadovoljstvo. No. Prepričana pa sem, da vsak lahko dobro upravlja svoje delo, če ga ima rad in če ga dela tudi s srcem.